Predavatelj Andrej Preložnik bo govoril o teh predmetih iz rimskodobnih grobov z območja Slovenije. Poskušal bo odgovoriti na vprašanja, kdo jih je nosil, kakšen je bil njihov pomen in morda pokazal tudi kakšne vzporednice iz sosednjih Slovenije, sosednjih regij. Andrej Preložnik je arheolog, zaposlen je na Univerzi na Primorskem, na Fakulteti za humanistične študije. Ukvarja se predvsem z materialno kulturo, zlasti antično materialno kulturo, čeprav posega v svojih člankih tudi na druga zgodovinska in arheološka področja. Tako da, prosim. Hvala. Torej, malo sem priredil naslov. Ravno zato, da se ne bi za kolegico podvajala, sem se omejil na en grob iz Slovenije na podlagi pač nekega uvoda, ki bo predstavo, zakaj sploh gre. Kaj so krepundije, smo že videli zelo dobro definicijo, ne, ampak vseeno, tisto, kar je pomenljivo, je, da so že sami Rimljani uporabljali izraz za različne predmete. Ne, dva klasična citata na to temo. Oba dva se kažeta v smislu prepoznave otroka, ki je bil ali ugrabljen ali izpostavljen, ne, se pravi rešen in potem kasneje prepoznan. Ne, in ta dva konteksta oziroma ta dva vira tudi opisujeta te krepundije, kot so si jih Rimljani predstavljali. V enem primeru je šlo za neke vrste ogrlico, ne, ki jo je nosil dojenček, v drugem je šlo za predmete, ki so bili recimo igrače, ne, pa ena bula med njimi tudi za deklico, ne, torej, ki so izgledali malo drugače. Ne. In to nejasna določitev že v antičnih virih, ne, je privedla do tega, da danes izraz krepundija se tudi v arheologiji uporablja za precej različne predmete in skupke. Ne. Lahko so to ali dejansko neke ropotuljice na osnovi etimologije izraza, lahko gre za male igrače ali male spominčke, darilca, lahko gre za okrasne predmete in seveda za amulete. Največ upodobitev poznamo še iz predrimskega časa, se pravi, ne, ti famozni ciprski tempelj boji z verižicami, tale verižica je tudi iz Grčije, ne, to so pa južnoitalski votivni predmeti. Ne, potem poznamo tudi tale kipec iz vatikanskih muzejev, ki ima tako lepo ogrlico in podobno je imel tudi tale malček, malčica, ki je danes v British Museumu. Ne. To je že rimski predmet. Pa še en precej znani kipec etruščanski, ne, ki ima to, kar smo prej slišali, ne, se pravi falos, pa eno, recimo, amforico na tem, recimo, usnjenem trakcu. Možne so tudi druge variante, torej na zapestnicah, ne, dva primera in tisto, kar je značilno, ne, je ta nenavadna kombinacija različnih predmetov, ne, veliko krat jagod, predrtih novcev, zvončkov, različnih zob, ne, in seveda falosov. Tega se mogoče spomnite, pred par leti so imeli v Pompejih srečo, so v eni vili našli skupek, v eni očitno škatlici, najden kup apotrofejskih predmetov, ne, in tu so zastopani vsi, o katerih smo danes že slišali ali pa še bomo,
ne, se pravi jantarni predmeti, falusi, figurice, zobje, fajansni predmeti, predmeti iz kamene strele, različne kosti, žetoni, skratka neobičajni predmeti, ki so jih očitno Rimljani prepoznavali kot apotropejske. Še en malo bolj skromen primer, ne, iz Augusta, spet iz ene inzule, interpretirano kot trgovska zaloga, recimo, jagod, zvončkov in obročkov. Ne. Res je, lahko pripada tudi čemu drugemu, ne, ne samo krepundijam, ne samo namenjeno zaščiti otrok, ne, vsekakor v tem primeru, ne, to je spet ena najdba ob skeletu, ki pa očitno ni bila nošena, ne, ampak je bila ob begu skupaj za to dragoceno čašo kot neki osebni zaklad odnešena seboj. Ne. Torej najdeno ob skeletu ženske, ne v otroku. Kar je mogoče spet potem stvar debate, ne, zakaj se je to hranilo, kako se je to hranilo, ne, ali se je to samo predajalo v svetišče ali na domače oltarje ob prehodu v odraslost, ali se je to prenašalo po družinski liniji, ne, se pravi iz staršev na otroke. Še nekaj bolj znanih ali pa bolj ilustrativnih primerov, ne, to je en otroški grob zahodno od Rima, ne, jantarni predmeti, živalski zobje, figurice iz fajanse, školjke in pa steklene jagode. Ne. Običajno so take krpundija, se pravi te verižice, edini predatek ali pa res samo še kaki taki vrč zraven. Ne. Ne, tukaj je zraven tudi fibula, ampak to običajno niso bogati grobovi, ne, se pravi balzamari, vrček in vsi ti drobni predmeti si jih lahko predstavljamo kot ogrlico. Ne. Na različnih koncih imperija, ne, tile izviminacija so še posebej tipični, ne, ker recimo v tem grobu spet zob, bula, jagode, prebit novec, školjkice, ne, in tukaj podobno. Ne, in dosti krat, ali pa večina primerov so zraven tudi falusi, ne, ali pa zvončki. Ne. Skratka, mešan nabor niti ne tako dragocenih predmetov, ampak ki imajo za tistega, ki je nosil neko varovalno moč ali ki pomagajo, ne, za zobe se ponovadi interpretira kot tisti, ki amuleti, ki ali pa talismani, ki lajšajo bolečine pri rasti zob, ne, ali pa skrbijo, da bo imel otrok močne zobe. Ne, še en zelo posrečen primer, ne, novec, eden od treh, ampak ta je bil posebej vdelan v okvirček, ne, da se lahko nosil kot obesek, zvonček, zob, falus in ena groteskna glava. Ne, še en. Ne. Bogatejši grobovi so redkost. Ne. Tudi ta sicer izstopa predvsem zato, ker ima tukaj še en niz figuric. Ne. Tole je bilo najdeno in tele v grobu, nekaj figuric pa celo na grobu, nad grobom oziroma nad sarkofagom. Ne. To je najdba iz sarkofaga. Ne, in
Zdaj, če se vrnemo na izraz, ne, torej za Rimljane, verjetno tudi te figurice predstavljajo neke vrste krepundijo. Ne. Ampak tisto, kar je imel otrok na sebi, so bile tele zadeve ali pa kakšna od teh zapestnic. Ne. Še ena izjema, ne, ženski grob, očitno, skeletni, z ogrlico, ki bi jo drugače pripisali, ne, če bi bil to žgan grob brez antropološke analize, ne, bi rekli, aha, tipična krepundija, bula, ne, fajansa, falos, jagode. Ne. Ampak ne, to je odrasla ženska. Še nekaj o materialih. Ne, bolj prestižni, recimo gorski kristal, lepše izdelani predmeti ali pa pol drago kamenje, ne, so bolj redki. Ne. Kost in slonovina, dokaj pogosta, ne, s tem, da v takšnih nizih, kot sta ta dva, ne, da bi bil cel set izdelan iz enega materiala, spet ni zelo pogosto. Ne. Očitno sta bili dva možna načina, kako skombinirati takšen niz. Ne. Eno je bilo slučajno zbiranje predmetov, ki tej funkciji ustrezajo. Ne. Druga možnost pa, da si šel k izdelovalcu in naročil, ne, jaz pa želim to, pa to, pa to. Ne. Ali pa je imel on že pripravljeno v nekih škatlicah in si ti nabral tisto, kar je ustrezalo tvojim željam. Ne. Fajansa je nedvomno veljala za material z posebnimi magičnimi močmi. Ne. Zelo verjetno zaradi navezave na Egipt, ne, kot deželo, odkoder material in tehnika izvira. In se velikokrat uporablja, ne, ne samo v obliki teh melonastih jagod, ampak tudi kot obeski. Jagode, kot smo slišali, se lahko uporabljajo tudi v drugih kontekstih ali pa se najdejo. Ne. Vemo, da so jih delali tudi v porenju, ne, da so na konjski opravi, ne, ampak to, da so pa velikokrat v nizih, ki so najdeni v otroških grobovih, pa ni za oporekati. Ne. Jantar je tisti, ki je najbolj pogost, ne, od takšnih majhnih nizov do številnih. Ta dva primera sta iz Italije, tole je iz Dalmacije. Ne, in tukaj gre ponavadi za miniaturne predmete, ne, lahko seveda velikokrat falose, ampak potem tudi različne živali, lunole, sekirice, predmete iz vsakdanje rabe, ne, se pravi zelo, zelo pestro. Ne, tudi to smo danes že videli, se pravi predmeti, ki so iz jantarja, ki ima magično moč, gotovo, ampak ne iz otroških grobov, oziroma ne iz otrok, iz grobov dojenčkov in malčkov, ampak ne, verjetno res deklice ali pa mlade ženske. Ne, nekaj drugega. No in zdaj tisto, kar sem vam hotel pokazati ali pa kot en tak zelo lep primer iz Slovenije, se pravi grob 785 spodnje Hajdine, izkopan konec 19. stoletja, zdaj se hrani v Gracu. Ne, ob stekleni posodi, ki je ohranjena, pa je tudi fragment oljenke in posode, en galijenov novec nad grobom in potem teh sedem obeskov in trije pavški, ki niso ohranjeni. Ne. Podoben grob poznamo, se pravi, tu iz bližine Ferrare. Ne,
tokrat sicer v pečnatem grobu, ampak spet oljenka ena kadilnica in potem samo ta ogrlica z jantarnimi obeski. No, kaj nam ti obeski povejo? Ne, faličnih obeskov je res veliko, takšnih kot je ta ali pa ta dva, ni čisto jasno, ali gre za enega ali za dva, verjetno dva, pa je malo manj, ne, po navadi so drugačne forme, no, ampak najdemo jih, ne, in se zgledujejo potem, kar koščene forme ali pa bronaste poznamo iz prvega stoletja pred našim štetjem, prvega stoletja našega štetja. No, se najdejo pa tudi v drugih, na drugih ogrlicah, ne, v isti formi, tule sem dal zraven za primerjavo velikosti, ne, se pravi, to so te velike kvazi aplike, ne, in mali falusi kot jagode. Glava, ne, edina dobra primerjava iz tega groba v Colchesteru v Angliji, ki je spet izrazito v sklopu ogrlice. Podobne se najde pa tudi potem v Porenju, dosti v Viminacijo, pa vse do Španije, tudi v Jantarju in v Gagatu, ne, in tudi tam se kaže, da gre za obeske v okviru verižic, ampak tam pa ne samo otroških. Ne. Tole je že Ferk proglasil za čebelo, ne, ampak ne, po primerjavah, tale iz Savarije je najboljša, po primerjavah iz Akvileje se pa da sklepati, da gre dejansko za škržata, ne, sploh tele grebenčki, ne, se ponavljajo, ta trikotna oblika hrbta. Ne. Še en zelo, ali pa bolj redek obesek, ne, tale amforica ali situla, tudi ta je najboljša primerjava iz Savarije, skoraj dvomim, da bi bilo na ključje, ne, da dva kraja, ki sta sorazmerno blizu, imata takšen podoben niz. Ne. Takšne jagode se včasih označujejo za bule, ampak po mojem gre prej, ne, tudi zaradi tega roba za posnetke posod ali amfor, ali pa za takšne situle, ki vemo, da so eden ključnih predmetov izijastičnega kulta. No, pa še zadnja dva obeska v obliki čelade, ki sta gotovo posebnost. Poznam samo dve primerjavi, tale je precej znana iz Londona, ne, tale je pa iz zaledja Akvileje, ne, in to, če odštejemo tegale, ki je pa drugačen, večji, izvotljen, ne, in je tudi iz Akvileje, so skratka redki primeri obeskov v obliki čelade. Ne, in če se potem vprašamo, kakšen je njihov pomen, ne, gladiatori so pogosto v obliki kipcev ali njihove čelade v obliki oljenk, ne, ali celo postavljeni v obliki fibul, ne, jih najdemo v različnih kontekstih, tudi v grobovih. Ne. Ali gre tu res samo za neko priljubljenost, priljubljeno razvedrilo, ne, ali pa gre za kaj drugega. Ne. Mojem tole kaže na to drugo, apotropejsko spet funkcijo, ne, namreč geme ali pa obeski ali pa reljefi z jasnim prikazom napada na to zlohotno oko, ne, se pravi predmeti in motivi, ki nas ščitijo pred hudobnim pogledom, ne, imajo v teh primerih, v teh napadalcih prikazane tudi gladiatorje.
Torej, če povzamem, ne, v tem grobu imamo ena, dva, tri, štiri amulete, ki so apotropejske funkcije, ne, in dva, ki sta morda povezana z nekim novim življenjem, ne, kar Inškržat in Izidina Situla, ne, z vodo iz Nila, ne, sta povezana z idejo prerojevanja, ne, ponovnega rojstva. Takole, hvala za pozornost. Do naslednjič.